Živijo, živijo, pa smo že nazaj v oddaji Ta veseli dan. Ajde, nismo že nazaj, ker smo komi štartali, tako da to je začetek, ne? Ja, nova oddaja, novi gosti. Danes imamo kar 5 gostov. In ker se štarta zale vikend, smo si zrihtali lušne punce že takoj na začetku oddaje, da nas malo dvignejo, da se bomo bolj imeli. In to je dve dekleti iz društva Mažoretk Kamnik Veronika. Tako nekako. Živjo. Živjo? Živjo. Laura in Katja. Takoj. Danes ste pa kar obličene prišle. Ja, smo se prišle predstaviti v naši uniformi, v katerih pač tudi nastopamo. To je naša uradna uniforma, ta je bolj poletna verzija. Odlično. Imate več? In imamo zimsko? Več. A res? Zimsko tudi. Ok, top. Zimska, božična, narodno zabavna. Zakaj pa niste prišli v božični? Ja, lahko nas zabavljiš. Decembra, ki nas boste znova povabili. Ja, to še okay, to. Ok, zmenim. Vi ste dokaj mlada skupina, ne? Ja. Društvo, ja. 20 let. Ti si baje od začetka, ali kako? Skoraj, no. Ja? Kakšno leto manj, tako da... Koliko si bila pol stara ali velika, ki 12. Si začela? 12. Ja. Tako. 21 leto obstajate? 21 leto obstajamo. Lani smo imeli 20 let. Smo pripravili samostojno prireditev, dvourni program. Povezval ga je Tilen Artač. Tako da smo se vse štiri skupine predstavljali dvournem programu. Zraven je pač mestna godba Kamnik odigrala celotni program v živo. Tako da je bilo lušno. Te posnetke si bomo danes tudi pogledali, ne? Ja, drži. Dvourni program? Ja. Štiri skupine. Na tako. Kakšen način pa delite? Kadetinje, ja. Junior, senior. To so bile tri, a sem jih prosil štiri? Ja, ampak kadetinje imamo dve skupini. Ja, ja. Aha, ja tako. Okay. In kako to, da ste se ve pridružile Mažoretkam? Že od nekdaj, kadar sem jih pač videla, predvsem v Kamniku, na dnevih narodnih noš, še ko sem bila majhna punčka, sem si pač to vedno želela in potem dejansko, ko je bil vpis, da spremajo nove članice, me je mami pač peljala, tako da evo, od takrat pa ustrajamo. Pa ti? Ne, pri meni je bilo pa tako, da jaz sem si pa že nekaj časa želela, pa v bistvu vpis ni bil možen, potem so pa one to nekak možnost spet ponudile in takrat sem se vpisala in od takrat sem zraven. Ok. Da. Okay. Mažoretke, kaj je v bistvu? Point, poanta Mažoretke. Poanta Mažoret je mažoretna palica, ples z njo. Korakanje na glasbo, predvsem na pihalne orkestre, koračnice, da Mažoretka koraka v ritmu, vrti palico. Ampak kaj predstavljate? Tako, kaj je Mažoretka Kamniku? Predstavljamo del Kamnika, smo del kamniškega protokola. Tudi, če se lahko tako izrazim. Pa tudi pa imam nek del kulture, no. Ja. Neka taka popestritev, da je malo bolj zabavno, da ljudje rajši pridejo na kakšen godbeni koncert. Tako. A ja, godba sama po sebi ni tako zanimiva, če nima Mažoretke? Ne, tega nisem rekla. Samo popestrimo vzdušje, aha. Bom rekla. Ok, ok. Zdaj moramo iti na hitre oglase, pa bomo pa prišli nazaj, pa si bomo že kakšen koncertni posnetek pogledali. Pa slike. Vaši čau. No, zdaj pa smo nazaj, ker smo prej štartali in z mano še vidno društvo kamniških mažoretk Veronika, ki bojo danes predstavljale njihove plese. A je to ples? Kako se temu reče? Je na nekaj čelo? Ja, ples je. Ja, tako. Koliko se je pa spremenilo celotne zgodovine mažoretk? Vedno poznamo korakanje, metanje s palco. A se kaj dodaja oziroma... Absolutno, ja. Se trendi se spreminjajo. Tudi zadnjih 10 let se mi zdi, da zdaj pač hodimo, zadnje 2 leti se udeležujemo tudi z mlajšimi dekleti tekmovanj. In pač opažamo, ja, da se trendi pač spreminjajo. Mogoče je več teh bolj plesnih gibov tudi noter. Včasih se je bolj vrtelo korakalo, no, zdaj se pa vključuje tudi malo več plesnih gibov. Tudi ve, že dajete plesne? Seveda. Ja? Treba je biti v koraku s časom, ne? Naprimer, katere plese?
Recimo Kankan, s tem so one začele ali pa so si namislile tega. Potem vem, da eno let, nekaj časa se je delal tudi Charleston. Okay. Zdaj trenutno je pa najbolj popularna polka. A res? Ja, tako je. Na Golico. Ja. Imamo tudi od lanskega leta, se pravi od naše 20. letnice, nove oblekce, tako krajšo narodno nošo. Uh-huh. Tako da v bistvu delamo dost na tem show programu. Mestna godba Kamnik ima zelo velik posluh za te zadeve, tako da skupaj vedno nekaj ušpičmo, če lahko temu tako rečem. Ja. Malo večje popestritev tudi na njihovih koncertih, tako da za naslednje šolsko leto se že dogovarjamo za nekaj novega. No? Tako da treba iti malo naprej. Ja. Kam pa te palice vse letijo? Ne? Včasih priletijo nazaj v iste roke, včasih pa kam drugam. Kjer so bili šneti nerovni? Imamo nekaj prigod. Ja? Recimo, ko smo nastopali za Božič v enih toplicah, sta dve palci padli v bazen. Aha. Meni je bilo mogoče še najbolj smešno to, da so potem vsi plavalci gledali, kaj ne zdaj naredijo. Pač, ne vem, a ne jaz noter skočem, pa ja. Jerem iskat, ampak dobro, se potem smo uredili. Zdaj na eden od zadnjih nastopov je pa v bistvu palca padla na streho, tako da je punca mogla do konca koreografijo speljati nekako brez palce. Ja. Okay. Kako si se pa ti znajdla pol pri bazenu? Ja, sem lepo prosila plavalce, da so mi jo ven dan. Zgoraj brez, ne? To pa je bilo najbrž da v redu. Imamo pripravljenih nekaj slik, to je predvidevam iz različnih dogodkov. Režija. Oh. Ja. To smo imeli pa dejansko fotoshooting na malem gradu v Kamniku. Ja. Od tudi legenda o kamniški Veroniki, po kateri imamo tudi ime. In smo imeli lani za našo 20. obletnico nekak fotoshooting vseh skupin. Evo, kle smo celotna ekipa. Kako se vse skupi? Cirka 55. Uh-huh. Ja. Od najmlajše, stara 6 let, najstarejša je bila letos 30, tako da, ja. Sem to vse trenirate po skupinah, ne? Ja, ne ja. Ne vse skupi. Ja, seveda. Najstarejše imamo tako enkrat na teden treninge. Mlajše pa dvakrat. Tudi nekako se trudimo, da se v te mlajše skupine vedno več novosti ali pa napredka vlaga. No? Ja. Pa da se recimo mogoče, sicer se mi tudi trudimo, da te nove elemente osvajamo in vse, ampak še vsem se pa tudi dela na mlajših, da res smo, ne vem, na tekočem z dogajanjem. Tule pa en znan gospod, znan obraz. Tako. Tilen Artač je lani povezoval našo 20. obletnico, je popestril svojimi točkami, tako da... Je imel šale prave, ne? Je imel šale prave. Evo, tukaj je junior skupina. Uh-huh. Zdaj mogoče še ena anekdota z našimi palcami, kam ostaje je palca padla. Ja. Na enem koncertu godbenem je... ki ga nastopamo v Domu kulture, v Kamniku, nastopamo v eni vrsti in v prvi vrsti je sedel takrat še minister Weber in naš župan Marjan Šarec in je skoraj enega izmed njih zadela. Tako da smo mi v šali malo naredile eno zadevo, da smo našemu županu podarile čelado, da se bo drugič zavrval. The best. Evo, tukaj pa vidimo že Charleston, ki smo ga naredile za 165. obletnico mestne godbe Kamnik in smo zaplesale na pesem Diamonds are your best friend. Ok, predvidevam, da je bilo zelo seksi. Ja? Bilo. Tukaj še malo popestritve, evo, tole pa naš kankan. Ja, to pa so novi elementi pri mažoretkah, ja. Ja, se to je tudi del ta nekak show programa, ne, je tudi del, kaj ga v bistvu lahko oziroma se ga izvaja. A imamo tudi ta videoposnetek? Evo, to je pa Golica. Imamo, ja. Super. Ja, ga bomo videli in Golico. V teh oblekah, tukaj pa, evo, na koncu prireditve. To smo pa čisto vse skupaj. Vse skupine skupaj, ja. Tukaj se pa slikca, ki smo strani godbe dobile za darilo drevo. Uh-huh. In smo ga potem tudi v
parku v Kamniku, Evropa sadile, kot darilo za prijateljstvo med mestno godbo Kamnik in našim društvom. Evo, tukaj vidimo, kaj smo drevo nekako posadili, skupinska slika. Ja, koliko pa imate vi nastopov za godbo tako skozi leto? Za godbo in brez, to je tudi pomembno. Ja. Cirka 30, čez 30 na leto, ampak bi kar rekla, da je ne 3/4, no, jih kar nastopamo za godbo. Ja, tako. Ja, pa tako, oni, veste, vse punce, pa oni so skoraj vsi fantje, pa je to pa po nastopu. Se imate fajn, pa se kdaj kaj zgodi, pa tako. Kot na primer? Ja, ne vem, da kakšna iskrca, ki je počeja. Tudi je že kakšna iskrca počela, ja? Imamo en parček. A res? Ja, oziroma dva. Dva parčka ste, ja. Ki sta se preko tega spoznala, ja, ali kako? Ja, tako, ja. No. Bile smo tudi na turnojah z njimi, dvakrat v Španiji. 2011-2012, pa zdaj 2014 in 2015 pa na otoku Vis. Tako da, okay. Malo več o temu bomo povedali pol. Pojmo na La Bonita in glasbeni predah. Kje ste imeli ta nastop? Osnovna šola Toma Breca v Kamniku. Telovarnica osnovne šole. Koliko časa ste to pripravljali? Za dvivni program je ful, ne, dela. Celo leto se to delam. In kar se tiče organizacije, kar se tiče tudi plesnih točk. Idejna zasnova, ali pa to je bila že dol, a ne? V moji glavi nastajala več kot dve leto. Ideja je bila dol, ampak da se pa potem to res premaknil pa začel na tem delati, je bilo pa eno leto. Ja. Koliko treningov na teden? Ja, po 3-4. Pa potem na koncu še sobote. Jaz sem takrat, toliko trenirala. Pridne. Kaj so te elementi, kako jih poimenujemo, ko smo jih zdaj videli vmes? Recimo, videli se spine, role, medprstne, horizontalne, mete čez roko, obrate. Koliko je teh elementov? Tega je neskončno. Ja? Potem se pa tudi vsak klub malo odloči, kaj bo delal oziroma odvisanje od trenerjev. Zdaj mi na srečo naše trenerke hodijo in se izobražujejo vsako leto, recimo v Umagu,
Ja, v Umagu, kjer v bistvu se naučiš pri učih teh novih stvari in da se potem tudi na nas ostala dekleta prenese in da potem to damo tudi v koreografijo in izvajamo na nastopih. A tako kakšnega starejšega pa ni, ne, med vašimi vrstami? Zato, ker ste v bistvu tako mlado društvo, ne? Ja, dosti mlado, pa potem tudi punce nekako včasih že, ne vem, ko gredo na faks ali v srednji šoli končajo, no, zadevo, tako da. Aha. Zelo malo nas je takih, no, jaz sem, ja, ker smo že res dolgo, no. Ena članica je v bistvu že od samega začetka. Ena članica je v bistvu dobila zlato, ne. To pomeni, a je to 20 let, to je 20 let, da si ti aktiven član v klubu, torej, oziroma v društvu, da si registriran kot član. Ja, strani JSKD-ja smo dobile te plakete za samo angažiranje in pač koliko časa si pač v samem društvu, ki ga podeljuje JSKD. Ja. Dobro. Ja. A je kakšen element, ki ste ga kdaj videli, pa ga ne morete narediti? Tega je... Ja, absolutno. Recimo, ja. Ker je še mažoretske je ena smer tega, potem je pa recimo twirling. Twirling je pa mešanica mažoretk, gimnastike pa male akrobatike. In recimo tam pa res take nore stvari izvajajo, da samo gledaš. Aha. Tega pa ni v vaši ekipi. Mi smo mažoretke. Mi smo klasične mažoretke. Ja. In tako. To je, ne moreš potem, ni v nevim, protokolu ali pa v samem programu, da bi ti potem izvajal še tiste vse elemente. Okay. Pogledali si bomo še Kan-Kan, znan ples, da vidim, kako ste premaknili meje mažoretiranja. Mažoretkanja. Mažoretne dejavnosti. Mažoretne dejavnosti, evo, si pogledati. Živjo, živjo, pa smo nazaj vdaje ta veseli dan. Seksi, mislim, všeč mi je bilo tole, Kan-Kan. Super, evo. Ja? Odlično. A pripravljate še kaj tacega drznega? Ja, izven meja? To mora skrivnost ostati, ne? Aha. To ne moramo zdaj. Za naslednje šolsko leto, no, pripravljamo tudi nekaj novega, malo drugačnega. Odlično, odlično. Ja. Pozabili smo povedati,
kamniške možaretke so to kul, da vam, dragi gledalke in gledalci, podarjajo en DVD iz tega nastopa, ki ste ga ravno kar videli, torej 20 let kamniških možaretk Veronika. In zihar je super. Tako uživo. Je. Bomo dali na Facebook, Mitja boš sliku, boš ne. Koliko si ti fajn. Evo. Super. Kaj pa, torej, tujino smo že malo omenili, tekmovanja. Se prijavljate, tekmujete, ja, dobite kaj. In mlajše punce. In so tudi, sploh leto so bile zelo uspešne. Torej, ena kategorija je korakanje. In od, meni se zdi, 13 ali 12 punc. 13 deklet, ja. Je bilo 11 zlatih in 2 srebrni, ker to se v bistvu nagrade podeljuje vsaki posebej. Ja, to je korakanje, ne? Ja. Potem je pa šena, je pa sestavljena iz korakanja in figurative. Ne, sestavljena iz parade in figurative, iz dveh točk, ampak tukaj se tekmuje skupinsko. To je pa skupinsko. So tekmovali naše kadetinje, najmlajše članice, zdaj leto drugič zaporedoma. Tako da smo osvojile 6. mesto v kategoriji kadetin. Kot je pa že Laura omenila, no, v prvem koraku je pa vsaka punca tekmuje zase, točno na določeno glasbo in gleda se ritem, postavitev, roke, če se dovolj noge dvigujejo in tako naprej. A ne. Je tudi en manjši gib s palico na koncu, tako da vsaka tekmovalka dobi zlato, srebrno, bronasto medalje oziroma priznanje, če ne doseže dovolj točk. Tako da v tej kategoriji prvi korak smo bile v bistvu najbolj uspešno društvo letos na, na državnem tekmovanju, ki ga organizira Mažoretna zveza Slovenije. Smo pa z njihove strani ravno dobile 14 dni nazaj povabilo na Evropsko prvenstvo za show program. Ker to je, je pa to, kar smo gledali, ta kan-kan. Ja, oziroma to, kar bomo še videli, no, v nadaljevanju polka, je to videl tudi predsednik Mažoretne zveze in je bil kar navdušen. Ja. Tako da nas je povabil, če bi mi letos tekmovanje Evropsko poteka na Hrvaškem v septembru, tako da smo vabljene tudi tja. Koliko slovenskih skupin bo šlo? Bo šlo ali? Ja, tiste, ki so se uvrstile načeloma od 1. do 3. mesta v vsaki kategoriji, potem so uvrščene na Evropsko tekmovanje. Odlično. Ja. Vas je dovolj ali iščete kakšno novo moč, kakšno mlado moč? Moči, mislim, novih članic ni nikoli, se nikoli ne otepamo. Ja? V bistvu se razpisuje na 2 leti oziroma tako malo po potrebi, kakor se vidi, ali je zanimanje ali ni zanimanje za tega, ampak se mi zdi, da je nos kar narasel zanimanje v Kamniku, tako da se vpisuje nove članice in tudi treba je to omeniti, da recimo, ko sem se jaz vpisovala, sem mogla biti 12 let stara, ja. Zdaj se pa vpisujejo 6. leta danje. Že? Ja. Ja. Pa so vse dovolj sposobne? Oziroma, vsem se da priložnost, se da. Ker meni se zdi, je to ful pomembno. Ne moreš, ne, ni lepo, da delaš neko selekcijo ali pa bilo kaj. Vsem se da priložnost in se pa mogoče malo več trenira ali pa, ja, malo več vaje pa se vse da na trenirati. Vse, ki so prišle, so nekako stale, razen tiste, ki so pol malo starejše ratale. Ampak tako, nobena ni takoj obupala, ali kakšna tudi takoj na začetku? Tako bom rekla, no, glede na to, koliko imamo vpisa in da nas je 55 članic, tudi zdaj teh najmlajših 30, ko smo jih začeli vpisovati cirka 3 leta nazaj, bom rekla tako, da je zelo malo punc obupalo. No. Ampak niso obupale takoj po enem mesecu, dveh, ampak v bistvu po enem šolskem letu mogoče, da so imele druge dejavnosti in da z urnikom nekako niso mogli uskladiti. Tako da, ja, punce ostanejo, tako da se počuti očitno dobra energija. The best. Ja, družba, tako da se imamo superno. Tudi med sabo smo prijatelje, tako da zadeva funkcionira. No, Kamenčanke pa, ja, v bistvu samo Kamenčanke, ja. Najte društvo kamniških mažoretk Veronika in se pridružite, ne? Vse zabavno. Se imate fajn, ne, pred idejo? Seveda, imamo se fajn. Ja. Prijateljce ste vse? Ja, ali je, ja. Če 30 žensk na kupu, ne? Ne, pa se nekako ne kregamo. A ni? Ja, ne. Ne? Recimo gremo po treningu na pijačo. Čeprav smo se že eno uro pa pol gledali, gremo še vidno recimo skupaj na pijačo ali pa potem žurat ali pa bilo kaj. No, the best. Da, ja. Ok, dajmo si pogledati še zadnji posnetek. Polka.
Kako pa to, da ste na to prišli, tudi idejo? Ne vem, nekako pač Golica se mi zdi, da vedno zažgen na vsaki veselici, pač povsod. Ne? Uh-huh. In je pač prišla ta ideja, če bi bilo nekaj v zvezi v okviru s tem naredil. In potem sem tudi jaz nekako dobila idejo, no? Mogoče pa, da bi dala še neke nove oblekice narediti. Ne? Uh-huh. In boste videli, no? Taka kratka narodna noša. Kratka narodna noša. No, vidiš, take stvari rabimo v tej vdaji. Hvala lepa, da ste prišli, Katja in Laura. Hvala lepa Hvala za povabilo. Tole še vedno podarjamo, tako da le pogledajte na našo Facebook stran in boste dobili DVD. Nagradna igra bo potrajala en teden, tako da malo lajkate, šerate in je to to. Se pravičujem, vese lajkate, tako da to je to. Hvala še enkrat. Hvala Posledimo lepa. Na enemu nastopu. Ne? Tako, ja, absolutno. Ok. Polka.